28-letnik v dresu kazahstanske Astane je do konca trepetal za zmago in skoraj da bi se mu maščevala sobotna poteza, ko je v Škofji Loki Domeniku Pozzovivu prepustil etapno zmago. A je Italijanu v včerajšnjem kronometru za njim zaostal 10 sekund. Zadovoljen sem, ne? Sej v prvem planu ni bilo dirko, ni bil cilj dirko zmagati, ampak pač trenirati za tur. Seveda priložnost se je ponudila včeraj in sem jo izkoristil, tako da super. Po 4 letih je tako na najvišji stopnički dirke vnovič stal Slovenec. Zadnji zmagovalec je bil leta 2008 Jure Golčer, sicer pa je razmerje zmag 10:9 za domače kolesarje. Z razpletom dirke so bili zadovoljni tudi v novomeški Adrii Mobil. Tomaš Nose je v močni konkurenci Pro Tour ekip osvojil končno 9. mesto. Ja, jaz sem zadovoljen, ker sem videl, da sem lahko spet konkuriral z najboljšimi. Na klanc mi je šel pa res dober. Včeraj, ki je Brajkovič skočil, sem vedel, da smo se pogovarjali. Sem šel za njim, sem potem pa Pozzovivo skočil, pa nisem tistega mogel več, tistega ritma držati. Ne. Dobro je bilo. 4 dni sonca, lepa dirka, na koncu tudi Jani. Lepa zmaga, dobri obeti pred turom, tudi Adrii Mobil, odlična na celi tekmi, tako da smo zadovoljni. Človek si ne more bolj predstavljati, da se zadeva tako izpelje, vendar Jani je pripeljal svojo ekipo profesionalno v Slovenijo na dirko po Sloveniji, kar smo bili vsi veseli, hkrati je tekmoval z bivšimi kolegi, z bivšim klubom in da je zmagal, krasno. V klubu so bili zadovoljni tudi z letošnjim obiskom. Številnih ljubiteljev kolesarstva pa se v progi nadejajo tudi to nedeljo, ko bo v Mirni peči državno prvenstvo.